Spoštovane obiskovalke in spoštovani obiskovalci, prav lep pozdrav. Začenjamo tudi z spremljevalnim programom Festivala novomedijske kulture Speculum Artium. Hvala vsem, ki ste se že zdaj udeležili. Očitno vam je ta tema, ki jo bomo zdaj obravnavali blizu in vas zanima. Predstavili bomo projekt, v katerem Delavski dom sodeluje zdaj že pol drugo leto in nosi ime Fasih in se ukvarja z tem, kako lahko s pomočjo izkušenj iz kulture, znanosti in umetnosti naredimo nekaj dobrega tudi za vso našo dediščino. Ker v Trbovljah je kar veliko, predvsem industrijske dediščine, ki ji grozi, da izgine. Smo že zgodaj tudi v Delavskem domu ugotovili, da so novi mediji tudi priložnost, da se ta dediščina ohranja na nek živ način, ki bo zanimiv tudi za nadaljne generacije in jim bo povedal to zgodbo skozi medij, ki je njim blizu. Pri projektu Fasih smo se povezali z našimi partnerji iz še dveh mest, iz Rijeke na Hrvaškem in Beograda v Srbiji. Vse skupaj tukaj obsega šest partnerjev, poleg Delavskega doma Trbovlje, še vodilni partner, Center za promocijo znanosti iz Beograda, Muzej znanosti in tehnike iz Beograda, potem Akademija umetnosti iz Rijeke, Prirodoslovni muzej iz Rijeke in Univerza v Rijeki. Vsi skupaj se trudimo razviti tako teoretične kot praktične vidike tega, kako lahko prek novih medijev, prek novomedijskih praks umetniških, ki jih Festival Speculum Artium pomaga predstavljati in razvijati že zadnjih 16 let, si pomagamo tudi pri ohranjanju naše dediščine. Vsak od partnerjev si je zbral v svojem mestu določen objekt, ki ga poskuša potem s temi principi oživiti in s tem pokazati, kakšen potencial ima povezava med umetnostjo in znanostjo za ohranjanje kulturne dediščine. V okviru projekta smo tudi potem izvedli razpis, na katerem so na voljo sredstva za produkcijo novih del, ki se dogajajo v novomedijski umetniški formi. Na samem razpis je prispelo v našem primeru za oživljanje dimnika v Trbovljah, najvišjega dimnika v Evropi, 9 prijav. Zelo sem vesel, da je bila izbira, katero je precej težka. Prijave so bile dobro pripravljene, lahko se na koncu izbralo katero koli ne, in ne bi nihče mogel nič reči glede kvalitete dela, ki je napravljeno. Ampak na voljo je denarja samo bilo za dve produkciji. En od njih, katerega projekt je bil izbran, je tudi tukaj z mano, Žiga Pavlovič, sam se definira kot kreativni tehnolog, ampak tudi umetniška duša. Je? To bomo tudi spoznali tukaj. Ja, te dve stvari sta dosti povedali. Tako. Poleg njega pa še naša umetnica prav iz Trbovelj, Džemi Hadrovič, ki danes zaradi drugih obveznosti se nam nažalost ni mogla priključiti, kot temo, da bi bila z veseljem z nami. Tako da mogoče bi nekaj nakratko predstavil tudi njen projekt, da boste vedeli, o čem tudi njena zgodba govori. Ona se je v svojem projektu vezala zelo na okoljevarstven vidik, ki ga sproža tako dimnik kot simbol, kot tudi njegova praktična uporaba. Zasavje je pod težo dima in strupirih plinov dolga leta precej trpelo. Tako da dim v naši skupnosti, kot še tudi kakšni drugi industrijski skupnosti, nima ravno pozitivnega pomena. Ona z skulpturo,
ki bi bila v obliki dimnika, iz katere bi dejansko izhajal dim, podprt z industrijskimi zvoki, na eni strani ohranja to dediščino, tako vizualno kot slišno, industrije, ki je ob vsem, kar je slabega naredila v Zasavju za okolje, kljub vsemu omogočila, da so se tukaj razvila ta tri mesta, tudi Trbovlje. Na drugi strani seveda se zavedamo, da nam je tudi veliko vzela, kot sem rekel. Tako da ta dim, ta industrijski zvok, lahko sproža tako pozitivne, neke nostalgične spomine, kot tudi lahko neke negativne na okolje, kakršno je nekoč bilo. In mislim, da smo na nek način pa vsi danes zadovoljni, da živimo v nekoliko bolj zdravem okolju. Seveda pa ta tranzicija je imela svoje posledice. In z vsemi temi vprašanji, predvsem pa okoljskim, se delo Jamie Hadrovič tukaj tudi ukvarja. In se nam zdi tak zanimiv pogled, smo temu insider, smo od človeka iz naših krajev na industrijsko preteklost Trbove. Tok na kratko o tem projektu. Na drugi strani, projekt Žige Pavloviča bolj izpostavlja individualno doživljanje tega spomenika in z metodami, ki jih bomo tudi zdaj v pogovoru napletla, omogoča, da kljub temu, da gre za dimnik, ki ni prosto dostopen, mi lahko dejansko občutimo prek naših sodobnih tehnologij, razširjene in virtualne resničnosti, kako dejansko zgleda vzpenjati se na ta dimnik. Tako da bom Žigo prosil za eno kratk rezime svojega projekta, ki ga bomo oba projekta, o katerem sem govoril, realizirali do spomladi 2025. V maju 2025 bo ta studij prvič javno predstavljena v galeriji Delavskega doma, skupaj tudi z ostalimi projekti, ki se realizirajo pri v obeh drugih krajih, kjer so naši partneri ravno tako zadolženi za svoj del produkcije. Tako da, zdaj pa predajam besedo Žigi, da nas malo vodi čez to. Najlepša hvala, Bogdan. Zahvaljujem se za izbiro. In ko izhajam iz lastnega dela, se dosti ukvarjam z implementacijo novih tehnologij. Zdaj v osnovi ne izhajam iz umetniškega področja, sodelujem z konceptualnimi umetniki in v bistvu sodelujem na nivoju, da probam njihove koncepte tehnično zrealizirati. Ne. Zdaj, ali je to uporabo virtualne resničnosti, obogatene resničnosti, umetne inteligence, različnih drugih platform in podobno. Zdaj, v tem projektu specifično, dokaj redko, da je projekt specifično naravnan na uporabo novih tehnologij v smislu, se pravi, ali so to VR očala, ali so to ali je pač v zadnjem letu in pol uporaba umetne inteligence in v ta namen že dolgo časa načrtujem eno nadgradnjo virtualne izkušnje, ker do zdaj smo vedno, pa tudi večinoma, ne, se imamo VR očala in imamo eno izkušnjo znotraj. In virtualna resničnost kot medij omogoča še dosti več, sploh kadar nam omogoča svobodo, malo večjo svobodo gibanja, ne? Ker drugače smo obsojeni na občutek gravitacije z dvema nogama na tleh v času razvoja od leta 2014. So različni proizvajalci si želeli ustvariti periferijo, dodatno opremo, ki bi nam omogočala razširitev te možnosti gibanja. In to so bile različne komercialne rešitve, ali so to neke vrste tekaški copati, ki podrsavajo po tleh, nam dajo občutek prehajanja v virtualnem svetu, recimo. Zdaj, v našem primeru je fascinacija nad stolpom v Trbovljah, rečem stolpom, ampak imamo v mislih Eiffelov stolp, ne?
Zdaj gre za mimo drugače rečemo seveda Raufung. Raufung, ja. In da jaz kliknem tole. Diaprojekcija od začetka. In sicer informacija, ki je zdaj recimo vsem poznan Eiffelov stolp, fascinanten, tudi arhitekturno. Ampak v tem primeru je trboveljski Raufing po eni strani višji, po drugi strani pa fascinanten z, iz tega istega razloga, ker se z določenimi stopnicami, ki še obstajajo, možno pospeti na njega. In na internetu vedno pač vidite potem veliko slik ljudi, ki se gor pospnejo in v bistvu ustvarja določeno fascinacijo nad ljudmi, oziroma fascinacijo, ki pritekne še več obiskovalcev, še več ljudi, mogoče si želi gor iti, nekateri to naredijo. Seveda, dostop je zaprt iz varnostnih razlogov, ampak v, mislim, da v zadnjih letih se v bistvu tudi z dogodkom, kot je bil Red Bullov vzpon na, na dimnik, ki sta ga med drugim, zdaj vem, da je bila Janja Garmrec zraven pri tem projektu, ampak seveda ne samo ona, ampak še več ljudi, z izzivom, da se posnejo na, na, na Raufung. Zdaj, jaz še ne poznam, če ti opremki so ostali gor, verjetno ne, ampak kljub temu. Izziv tega projekta je po eni strani poustvariti ta občutek in dati možnost ljudem, da to doživijo brez, da bi šli gor, ne? Se pravi, brez, da grejo na, na dimnik in da pride do kakšne nesreče. Ne? Zdaj, lahko mi rečemo, ok, damo človeka v VR, skoči dol, ampak zopet imamo problem gravitacije, smo na mestu in ena prednost, ki ga omogočajo tovrstni projekti, je, da lahko v produkciji ustvarimo spravi določene elemente, v tem primeru kot neke vrste nastavek, exosuit. Zdaj, v tem primeru se jaz navezujem na projekt, ki je nastal v open source zgodbi, se pravi v skupnost na spletu smo zbrali skupaj ideje, skupaj načrte in ustvarili eno, eno končno verzijo, katero lahko zdaj prosto delimo po internetu in v bistvu poustvarjamo sami v lastni delavnici. In to je v bistvu tudi namen tega projekta, ustvariti to, ustvariti izkušnjo skoka z, oziroma seveda celotno zgodbo, ne samo skok, tisto je samo na koncu. Ampak ta, ta postavitev nam bo omogočila, da se malo izognemo samo stanju na tleh. Se pravi, omogočila nam bo pozicioniranje v taki legi, da, da se lahko, se pravi, če si predstavljate, da je base jump, se pravi, da se lahko postavimo v to lego in, in stopimo dol. Naslov se navezuje na, na prejšnje projekte v povezavi z Raufunkom, se pravi vrtoglavi ptič, ki, je, ki so, se pravi, prejšnji projekti so tudi vzbujali to fascinacijo nad, nad, to, nad tem dimnikom in dosegom tega vrha. Zdaj, naslov je izpeljanka. Po eni strani VR virtualni, po eni strani vrtoglavi. In čarobnost vedno povezujemo z interaktivno umetnostjo, vedno si želimo doseči wow efekt, da so ljudje presenečeni. To zdaj v slovenščini lahko imenujemo čarobnost. Percepcija je vedno na strani tistega, ki doživlja, se pravi obiskovalca, ki, si, ki potem gre v vleko, si da VR gor in doživi. Zdaj na nas je v bistvu največji izziv ravno to, kako združiti tehnologijo in vsebino za to, da dosežemo to čarobnost. In pa vizija hitrih transformacij, ker v času grajenja dimnika
v bistvu bil zgrajen dokaj hitro, po eni strani, po drugi strani pa je bil njegov namen v bistvu pozitiven. Se pravi, prejšnji dimnik je bil zelo nizek, kot je bilo rečeno, dim se je zgustil v dolini in ta dimnik je v bistvu mogoče zelo pozitivno, ne bom rekel okoljevarstveno, ampak za izboljšanje kvalitete. Ne? Tako da se navezujemo v bistvu na ta aspekt družbeni. Izkoristil bom pa to priložnost, da potem povabim vse lokalne prebivalce. Jaz sem iz Celja, ampak ne tak daleč. Imam del družine tudi v Trbovljah. In zbiramo, zdaj v produkciji zbiramo vtise, se pravi lokalne, ne? Raufung, ampak zgodbe v Raufungu. In pa percepcijo ljudi, ki jih imajo do tega dimnika. Najlepša hvala. Hvala lepa, Žiga, za tole zanimivo predstavitev, tako da mislim, da že vsi, ko mi čakamo, da ta zadeva je sproducirana do konca, da ga lahko tudi preizkusimo. Mislim, da bi znala, za razliko od, mislim, že dozdajšnji projekti so uspeli mnogo v večji meri približati to izkušnjo najvišjega dimnika Evrope, kot je bilo to predtem možno. Mislim, da tukaj gre potem še za dodatno nadgradnjo, kjer res lahko pričakujemo potem zelo pristen stik s tem našim ponosom že, tako rekel, Zasavja. Me pa zanima, kot si rekel, sicer imaš tudi družinske vezi v Trbovljah, ampak na nek način si mož izven naše lokalne skupnosti, se ti zdi, da je čas pri projektih, ki obravnavajo lokalno dediščino, to lahko prednost za nekoga, da prihaja kot mečken zunanji v te zgodbe, da mogoče vidi nekaj, kar je recimo izven tistega lokalnega kanona, ki se prenaša iz generacije generacijo v recimo nekih lokalnih skupnostih. Ja, mene zanima predvsem razlika, mogoče ravno o generacijah. Ne? Mogoče jaz seveda zdaj še zaenkrat laično, čisto v mojih predispozicijah predvidevam, da mogoče starejše generacije imajo bolj pozitivno odnos do dimnika, mlajše malo manj, ker jih spominja na pač industrijo in želim to raziskati. Ne? Se pravi, kot zunanji tega ne poznam, me pa zanima ravno ta percepcija. Ne? In bom rekel, v teh časih, kjer se dosti bolj ukvarjamo z globalnimi spremembami, z okoljevarstvom, imamo en izrast, ki se ga proba mogoče v skupnosti malo skovati, imenuje se solastalgija. To je v bistvu kot občutek, ne bom čisto omenil žalosti, ampak občutek tega nemira zaradi spremembe v lokalnem okolju, ki se dogaja zaradi okoljevarstva oziroma zaradi globalnih sprememb, ne, vremenskih in pa celotne klime. Ne. Jemlješ to kot nekaj pozitivnega, taka občutja, da so ali to nekaj, kar bi mogli poskusiti razblažiti? Ja, zdaj navezuje se na nostalgijo, ne. Zdaj specifično tukaj gre za spremembe in ljudje seveda je v osnovi to neke vrste obžalovanje, zdaj če pač, ker so ljudje navajeni na prejšnjo obdobje in potem, ko se lokalno okolje spreminja, ne, seveda se nekaj časa mora prilagoditi spremembom. Ne. Jaz verjamem, da v času grajanja dimnika je marsikdo bil mogoče proti temu. Verjetno, kakva okolja so v bistvu bolj nastradala zaradi tega, ne? Ker se je pač dim potem premaknil na druge lokacije in me zanima tudi ta aspekt. Ne? Se pravi tudi v preteklosti in pa zdaj. Ja, ko se gre za prihodnost dimnika, je seveda ta prvenstveno vezana na trenutnega lastnika objekta, se pravi hodnik Slovenske elektrarne oziroma njegova energetska družba Trbovlja. Pod direktor Ervin Renko je danes želel biti z nami, pa je na žalost bil poslovno zadržan potem. Želi pa
prvo vse pozdravljam, vse, ki so se danes tukaj izbrali, in oba umetnika, ki bosta ustvarjala ta dela. So tudi zainteresirani v sami energetski družbi Trbovlje, da ta dela potem so po možnosti nekoč tudi del razstave na območju dimnika Trbovlje oziroma elektrarne v Trbovljah. Obstajajo tudi z njihove strani načrti, kako oživiti ta dimnik kot verjetno najvišjo razgledno ploščad v Sloveniji, pa še zgraditi nam ga ni treba. Gledam tudi, da zdaj zadnje čase kar tekmujejo med sabo občine, katera bo zgradila višji stolp, ne? Mi začetno investicijo že imamo narejeno, tako da. Vsekakor pa saj na ravni energetske družbe Trbovlje, je treba priznati, da so odprti za to, da se dimnik kot prvo ohrani, obnovi, mu da nek nova vloga, nov namen, ki je tukaj kot na eni strani pomnik industrijske preteklosti Trbovlje, iz katere smo vsi tukaj v Trbovljah išli, in tudi kot turistični objekt. Mislim, da tok masov turizem še pri nas ni, da si ne bi smeli želeti, da nas ljudje obiščejo in da jim pokažemo najboljše, kaj imajo. In konc koncev, če imate nekaj najvišjega v Evropi, zakaj bi to zavrgli? Dajmo raj izkoristiti. In projekti, kakršen je FASIH, ki podpirajo potem idejne rešitve in produkcije, ki lahko k tem pripomorejo, tukaj so, mislim, da več kot dobrodošli in smo tudi v sami delovskem domu Trbovlje z rezultati projekta nekaj zelo zadovoljni. Poteka še do naslednjega leta, do junija 2025 in tako smo nestrpni in glede novih produkcij in glede končnih zaključkov, ki verjamemo, da jih bomo tudi koristno uporabljali v dobrobit lokalne skupnosti. Ko smo pa že pri lokalni skupnosti, če imajo zbrani kakršnekoli vprašanja, je zdaj priložnost, da jih razjasnimo, avtor je tudi tukaj z nami, tako da predlagam, da še par minut si vzamemo, pa da malo poklepetamo. Potem, hvala lepa ven za udeležbo. Ostanite še naprej, dokaj že ob 17:30 nadaljujemo z naslednjo okroglo mizo, pod okriljem, tudi pokroviteljstvom gospodarske zbornice Slovenije, gospodarske zbornice Zasavje, kjer bomo govorili pa malo o transformaciji zasavskega in gospodarstva in družbe kot take. Hvala lepa. Thank you.